maska. Ja, če ste na bliže kot 2 metra, ja. Razen, če ste družinski člani. Edino, če ste družinski člani. Bližni prijatelji, ko se itak vsak dan srečujemo, pa mogoče tudi imamo kakšna druga... Gospod, ne bodo meter prineste, pa izkazam, se pokažete. Se bom že pokazal, izkazam. Pa meter prineste, pa zmerite 2 metra. Tako lahko date telefon dol, pa se usedete. Ne, jaz vas bom v živo snemal, zato ste javna oseba. Okej. Dajte nam osebne dokumente. Jaz moram iti po njih. Ani, zapišiš podatke, da bomo kazansko vodil. Napisali si bomo v ležku. Da v roko ne dat. Pa še stupiram, da bo to napisali. Ne ga bomo kazansko vodil, 2 metra varnost ne razdali, jo ogrožate. Ja, samo bom maske. Lejte, da vam jaz povem okolo maske, da vam povem. Ko vi vdihnete zrak, vdihnete direkt bakterije, ki se not zapre. Ko pa izdihnete, si dajte pa roko pred usta, pa če gre kaj ven, pihate pr stran. Pr stran vam gre ven in se okužujete. Pa malo se izobrazite. Gospod, eno se vi gre z maske, ne? Ne ogrožate, ne ogrožate. Jaz imam. Vi, ona jo nima. Zakon o nalezljivih boleznih. In vi z masko ogrožate. Členu pa piše, da moramo imeti masko na obrazu. Odlok ima zakonsko osnovo. Zakonsko osnovo. Na podlagi zakona o nalezljivih boleznih je izdan odlok. In na podlagi tega odloka boste pisal kazano. Ja, je izdan na podlagi zakona o nalezljivih boleznih. Pa veste, da je taka kazan prosto zakonita in protiustavna. Ne, vsak do telo, ko biste pritožnja, vi pa to dobro. Vse se bomo, vse se nam bar več. Vso pravico, gospa. Imate prevzeli to je osebno, kazansko. A imate vi vsi 4 24 ur star testa, ste negativni? To bote mi vi zdaj pokazal, če imate test. Ne, nima reze, bote pokazali test. Vsi bote pokazali test, dovolj je. Gospod inšpektor, pokažite nam test, da imate. Pa zdaj bavim, bote kakšen druga. Kako pa vi lahko zoper mene postopate? Na kakvi podlagi? Na kakvi podlagi vi lahko zoper mene postopate? No ja, v živo ste na Facebooku. Na kakvi podlagi vi zoper mene postopate? Ja, izvolite, vi 2 metra. Test mi pokažete, da me ne ogrožate. Prej bilo pa dobro, ker se kdaj vse ogrožil. A te je napisal sam sebi kazan? Zakaj sem jaz? Kazan si bo napisal. 20 cm za nos je stavil. 20 cm za nos. In kjero šolo imate? Škosarsko, kjero imate? Daj, da nam test na pogled. Da ste negativni. Pripušane. Če boste se neprimerno obnašali pa žaljivo, boste dobili še dodatno plačilni nalog, da žalite uradne osebe. Gospod, jaz sem vprašal. Ni se žalil. Vprašanje. Dobro, v redu, lahko si. To so neumestna vprašanja, ki... V redu, se opravičujem. Gledajte, vi držite mojo osebno izkaznico in lahko ste. Mogoče pozitivni na COVID, pa imam zdaj prenašu bolezen na sebe pred... Vzerna je kaznica, potem pa še ena koga drugega, ne? Kje je vsa sluznica, vas vprašam, ki gledajte? Čakaj, malo, kje je vsa sluznica, vas vprašam? Kje je sluznica, vse vas vprašam, tudi špekam? Kje je vse sluznica? Imate na oče sluznica? A razpožujete pa nočno osebno sluznica? Masta. Vi ste si premogočati počovali oči in zdaj bote vi meni z rukami dali ali pa vzeli dokument pa nekaj pisali. Razkužim se lahko dobro. Prosim. Bomo dobili testa, ne bomo dobili testa? Vaša inšpektorca včeraj prišla v kriminalc na zadnja brata, kjer piše, da je vstop nezaposlenim prepovedan. Inšpektor se mora napovedati, da bo izvajal pregled. Čakaj malo, prišla je zagrozila, bo vsake 10 minut nadzirala lokal. Je zagrozila? Nekaj se je dogajalo včeraj. Žvajem, nikaj se ne razumije. Ženova, jaz nosati se naredil. Zadnja prata not, zagrozila, da bo lokal pod nadzorom vsake 10 minut.
in šla na zadnja vrata ven. Med tem, ko je bil tam potekal intervju, med tem časom je to naredila. Bomo počakali gospod Zlato, da bo to povedla vam tukaj. Podala bo kazensko vladu, zato pa stopanje inšpektorca. Ja, on na rabke ima masko, ker prsram bojo bakterije manj špica. Začelo se, ne? Dobro se je začelo. Se bo tudi končalo, tako se je začelo, veste? Če pogledal malo dokumenta za 10 let nazaj, 9 mogoče? Bo te pogledal? Zakaj se zdaj razburjate? Ne razburjam, zdaj samo vprašam. Se, nepotrebno je, da sploh komentiraš. Nepotrebno je, da sploh hodite sem. Mi bomo hodili takih... Lahko, samo postopali, bote zakonito. Zato, kaj... A to je zakonito, zahtevam vaš test, ki mi ga niste pokazal. Ne morate vi nekaj zahtevati. A on pa lahko od mene zahteva. Nisem od vas zahteval test. Zahtevate po določeno razdalju, jaz sem z gospodično seksal pred manj kot 12 urami. Zdaj držu distanco, ali kaj? Niste vrepo z vsemi. Gospod, še je... Kje je svoboda odločena, s to se jaz lahko na stiku. Svoboda imaš? Ne, imam. 5 oseb imaš? Se veš, te lahko pisma izjavljati. Da napišem. Kaj bomo lahko pisma izjavljati? Jaz sem vas sprašal, kaj se vi. Ja, kaj ne? Povejte, kaj sledim, no, povejte, kaj sledim. Stik, ki ste danes bili tukaj, ja? A kaj vam se je očitalo? Čemo mi te? Kaj se vam je očitalo? Nič se vam ni upozorilo. Kaj se vam je očitalo? To je isto zgodba kot prvič. Razdalja med osebami in niste imeli masko. Prvič, jaz nisem oseba. Se pravi, to je globa 800 evrov. Aha. Za vsakega od vas. Aha. A imate vi mogoče kakšno potrdilo, da ste pristojni, da odločate o človeku? Doben pa tudi na terasi ni bil, ne? Tako? Doben pa ni bil na terasi. Ja, doben ni bil na terasi. Proti komu vi postopate zdaj? Kje je terasa? Ali je to parkirišče? Po par stolu, tu dol? Se to je javno površina. Na javnem kraju mi lahko delamo, kaj čemu, če je naše? Meni varno ste razdaljega, kaj bomo? Ni res? Zdaj tega. Lahko pijem kavo na Ptočnega. A če ima masko, pa pojmo, kaj mi delo? Kaj ste naroz pojedlo? Ja, velika. Čujte, gospod policaj, eno vprašanje. Niste vi ste ti policaj, ali niste? No. To je javna površina. Yes. Ne? To ni zemljski lopal. Tam imamo svoj pomočnika, vi mene. Je se ona vedela, ja. Jaz sem tukaj prišel, popisal, tako bomo naredi, to pa tudi. Ja. Kaj morate naredi, gospod Bergo, sam povedite mi, kaj morate naredi? Kaj morate naredi, povedite nam, kaj morate naredi? Pomočnika nadirjev, vse no, kaj morate naredi, povedite mi, kaj morate naredi? To ni Ne, povedite, kaj morate naredi, zakaj grete stran, če vas prašam? V uradnem postopku, zakaj grete stran, če vas prašam v uradnem postopku? Kaj morate naredi? Aha. Ni odgovora. Ni odgovora, kaj moramo narediti? Ja, jaz držim. Če zmatram. To ni odgovora, to vprašanje, kaj moramo narediti. Sra javna površina. Se to ni gostinski lokal? Ne. Mi nismo sedeli na... Ja, valjda, da ne. A ki imajo meter? Metra nima. Niti nismo zapravili. Zostavlja, primerno zostavlja. To je zdaj beseda, da vas... Besedo na besedo, pa... Res me zanima. Res me zanima. Čakaj, pri telefonu se stopil. Bomo dali mi varstvo zakonitosti, pa lahko vi grete. Vsi bote prišli pričat. Vsi! Vedi, mi na ostane sodišče, da vam vidim mater, vam jebem. Kaj me priga, kdo je? To je država na uslužbenost, kako nabravno pride. Morajo povedati, kdo so, pa kaj če je.
Kaj smo plačali, mu tudi spele, kaj zdaj? Plačali smo, pa mu spele. Saj ne smo z vašim narjem plačali, svojim plačamo. Kdo bo meni dirigiral, če mi jaz kavo plaču, ki mi jaz pil? Svobodne države. Kratko. Vi lahko date obvestilo, kako ćete? Naš pozdrav tak ali tak na sredine. Zahtevamo. Gledajte, gospod, na aleksander.rimele, jahu.com. Poslušajte me. Poslušajte me. Na aleksander.rimele, afna, jahu.com mi dajte obvestilo, prekrško. Ja. Plačilni nalog. Ne plačilni nalog. Jate vi meni obvestilo, zakaj ste vi razlog? Šaj bo napisano. Ja. Vam pa je ime, kak? Jaz nisem nič vedel. Dajte osebno, mislim, službeno, dajte da poznavam te službene izkaznice, no? Ne, ne, tule bom jo posnel, vi ste uradna oseba. Pokazala sem prej. Samo poskrin šute delo. Na sodišče bo te klicat, ne? Ja, pokazala se, se lepo legitimirala z namenom tem. Zdaj vidim, držite to zdalje, kako vidim? Ne, vidimo te moške. Gledaj, po sodišču bomo o tem debatirali, ne? Rezeli bomo tako zgodbo. Sedne nodal, drž mi telefon. To se pravi, to me sedno bomo pripravljali. Ne bomo se razdešli, ja? Zahtevamo vaše imeno pa priimka. Ja? Kak? Marsi kdo pa marsi kdo še bo? A si smiješ zapisati vaše imen priimek? Ja, zapišmo vse. Če ste vi se lahko naše podatke vzeli, še mi zahtevamo vaše. Ker se bomo itak pritožili, ne, to tak. Ja, jasno. Varstvo zakonitosti se bo dalo noter. Pa gospod inšpektor, nekaj še me zanima. To ni, to je javna površina. To ni gostinski lokal. Mi nismo bili na terasi, kot je prepovedano. Saj, gledam smo nekaj drugo učitali, ste slišali? Ja, sem slišala. Nismo imeli mask, nismo imeli varnostne razdalje. Se pravi, da če bi imeli varnostne razdalje, potem samo. To pomeni, da mi dva zvečer, ko gremo v postelju, moramo ja. Seksat na dva tako. Metra, pa jaz nijem kurca dva metra dolgega. Ja ne, jaz vam povem v živo, če se ližem z njo po noči postelji, kaj, zdaj mora imeti meter, bom te prišli spalnicu, meri, prošalju. Drži, ja ne, ne, razburjam se, ne pove, da smo seksala, no. To je zdaj neprimerno. No. Kaj je neprimerno? Je, da vi meni merite razdalju med ljubico, ja, ker pijem z njo kovico, po seksu, ali kaj? Pa koga jebemo? Rečo na svinu. Enako. Končalo se bo grdo, zapomnite si. Darne ste po štoparce. Čez eno uro, če bo... Nič ne bo grožen, čez eno uro bo mi, ki bomo mi hteli biti v svobodni državi, gospod Karba. Pa popis onih policistov, ko so delovali v postopku, mi se ne, prosim, postakujte. Seksa vam strenila. Seksamo na razdalji 2 metra, kaj? Okay? Hička vam mater.